Volkswagen T-Roc ima eno veliko srečo, da je Volkswagen. Tale znak mu pomaga, da je takoj bolj zaželen in da zanj vejo vsi, tudi tisti, ki tradicionalno prisegajo na golf. Zdaj je pač trend, da imajo vsi težave s križi in da vsem manjka prosto nad glavo, zato morajo biti avtomobili dvigneni. In Nemci so s T-Rocom odgovorili ravno še pravi čas. Dizelski 2.0 TDI smo že imeli na testu, zdaj je čas za 1.5 TSI. 110 kW moči oziroma 150 konjev se sliši veliko, v praksi pa je ravno prav. Priporočam robotiziran menjalnik DSG, ker je z ročnim speljevanjem muka, stalno cuka, čeprav je menjalnik sam odličen, ker lepo teče in ima take natančne hode. Motor je v spodnjem vrtljaju precej len, potem pa dokaj živahen in tudi tak rezek zvok dobi, če ga boste malce priganjali. Poraba je ob zmerni vožnji dokaj majhna, na našem testu pa v bistvu sploh ne, dobrih 8 litrov zahteva. Sama vožnja je dober kompromis med udobjem in zmerno dinamiko. T-Roc je tudi presenetljivo prostoren, sploh prtljažnik na duši glede na dokaj skromne zunanje mere. Cena pa ne. Dobrih 26 tisočakov nikakor ni malo, čeprav je res tole eden najboljših malih križancev.